Lepo pozdravljeni v rubriki Znano o neznanem. Le redki so še, ki dvomijo v podnebne spremembe, pa še ti svoj dvom bolj obešajo na trditev, ali je v ozadju teh sprememb res človekov vpliv, ali pa gre pri tem za delovanje narave. Naj imajo prav eni ali drugi, podatki kažejo, da se podnebje že spreminja. Eno od znamenj globalne otoplitve, ki je del podnebnih sprememb, je taljenje ledenikov. Zaradi njih se dviga gladina oceanov, zaradi tega dviga pa se utegnejo nekatere priljubljene ali pa vsaj zaželene turistične destinacije, pa tudi nekatere izjemne kulturne in zgodovinske točke znajti pod vodo. Katere so to in kako hitro se jim odšteva čas? Iskanje odgovora na ti vprašanji se je lotilo že več raziskav. V eni od najnovejših, ki so jo opravili na Inštitutu za meteorologijo in geofiziko na Univerzi v Innsbrucku v sosednji Avstriji, so raziskovalci proučevali vpliv dviga morske gladine na 720 točk na svetu, ki so se zaradi posebne narave, zgodovinske ali kulturne vrednosti znašle na UNESCO-vem seznamu svetovne dediščine. Ugotovili so, da če se bo temperatura ozračja v naslednjih 2000 letih dvignila za pičle 3 stopinje Celzija nad temperaturo, ki je prevladovala v predindustrijski dobi, se bo vsaj 20% mest UNESCO-vega seznama svetovne dediščine znašlo pod vodo. Kot je pojasnil vodja raziskave Ben Marcion, so ti rezultati presenetili same raziskovalce. Preden so se temeljito lotili ugotavljanja, katere lokacije bi ob dvigu oceanske gladine morje zalilo, so namreč pričakovali, da bo usoda potopitve doletela največ od 2 do 5% mest na seznamu dediščine. Rezultati njihove raziskave zbujajo skrb še zlasti zato, ker scenarij, ki so ga uporabili za raziskavo, predvidevali nekoliko višjo temperaturo od te v sedanjih projekcijah podnebnih sprememb. Kaj storiti zdaj? Ali je katere od ogroženih kulturnih ali zgodovinskih znamenitosti še možno rešiti? Klimatologi prikimavajo. Da bi se izognili najbolj uničujočemu vplivu globalne otoplitve na našo dediščino, bi morali takoj bistveno zmanjšati izpuste ogljikovega dioksida in drugih toplogrednih plinov. Če bi nam uspelo zmanjšati te izpuste, bi morda lahko zadržali porast globalne temperature pod 2 stopinjama Celzijama. To pa bi nekoliko upočasnilo dvigovanje morske gladine. A številni klimatologi opozarjajo, da tudi če bi uspeli zmanjšati izpuste toplogrednih plinov že zdaj, bomo verjetno do konca stoletja vseeno presegli prag 2 stopinj Celzija. Celo dvig za 3 stopinje Celzija se Benu Marcioniju zdi dokaj verjeten. Še več, verjame, da bomo ta dvig doživeli še za časa življenja te generacije. Kdaj se utegne zgoditi, da bo morje zalilo znameniti njujorški kip svobode, nam bližnje Benetke, nekbijoči se stolp v Pisi, bolj oddaljeno Rigo ali pa Sankt Peterburg, pa zgodovinske Pompeje ali pa katerokoli drugo od 136 kulturno-zgodovinskih znamenitosti na seznamu ogrožene UNESCO-ve svetovne dediščine. To je težko napovedati, saj hitrost dviga morske gladine odvisna od veliko dejavnikov, ki jih znanstveniki še ne razumejo povsem. Ko se voda segreva, se širi in zavzema večjo prostornino, zaradi česar se gladina vode zviša. Viša pa je tudi taljenje ledenikov in morskega ledu, še zlasti na Grenlandiji in na Antarktiki. Kljub temu, da je težko napovedati natančno, za koliko in kdaj bo narasla morska gladina, pa vendarle znanstveniki soglašajo, da se bo za vsake 3 dodatne stopinje Celzija gladina vode dvignila za vsaj 7 metrov. Višanje gladine sicer ne bo potekalo povsod enakomerno, pač pa se bo ponekod zaradi prerazporeditve oceanske vode gladina morij bolj zvišala, druge pa celo nekoliko znižala. Znanstveniki v Innsbrucku v omenjeni študiji predvidevajo, da naj bi oceani ob porastu temperature v ozračju dosegli nekakšno novo ravnotežje čez kakih 2000 let, ko naj bi se vsaj petina sedanje kulturne dediščine znašla pod vodo. A ob dejstvu, da bodo ob tolikšnem dvigu morske gladine verjetno potopljena tudi mnoga sedanja obalna velemesta, izguba kulturne dediščine najbrž ne bo posebej opazna. A vseeno upajmo, da gre le za scenarij, ki si ga ne želimo doživeti.